Mousivalski mot. Les Mousivalski mot. Je lepo pravijo s kadoživljenjem, ki je pripravilo poseben dan za vse otroke, ki se preprosto imenuje V zopihajo na kajivi prijatelji. Smo res veseli za tole sodelovanje in tudi nekje sobivanje človeka, narave. A ste za to, da skupaj s Piko vsi pospremimo gospoda Ficka v novo, lepo bivališče za Sajmirije? Lepo uživalski vrt, tam res prava je zabava, tam je opica. Vesel in ponosen sem, da ekipa, ki je delala na tem dogodku, ponovno dokazala, da če verjameš, če delaš s strastjo, lahko dosežeš res izreden dogodek, ki v bistvu rezultira tudi na samem obisku. Ja, v bistvu brez KD življenja bi to bivališče v tem času, jaz mislim, da ne bi postavila. Ne. Bi na to še nekaj časa čakala, ne. No, ta pomoč finančna in vsekakor tudi medijska podpora privabi in več obiskovalcev živalski vrt in tudi, da nastane takšno novo bivališče. Zelo mi je tudi všeč, da KD podpira takšne projekte, ne, in tudi v prihodnosti se bomo z veseljem, a ne, vedno odzvali na takšno sodelovanje. V bistvu, veliko krat smo v živalskem vrtu, ampak tako živo, kot je danes, je redko kdaj. Pika nogavička, na pika navihano takle. Rada vas imam, vse imam rada in ostanite otroci. Živalski vrt. Thank you.